smo družina Plut. Prihajamo iz Ručetne vasi v Beli krajini. Dolga tema so trenutki, ko te ni. Že od malih nog se vsi ukvarjamo z glasbo, radi pojemo. Imamo pa tudi svoj pravi band, The Plut Family. Ljubezen. Jaz imam zelo rada make-up, veliko make-upa, zato tudi obiskujem kozmetično šolo. Zelo rada tudi obožujem modo, veliko stvari imam v omarah, pa še vedno mislim, da jih nimam dovolj. No, jaz pa ful rada kuham za moje domače ali pa za kakšne kolege, ki pridejo na obisk. Rad vrtam, tudi da se nekaj dela, najraje delam z lesom. Pa trikrat sem že odrezal, pa še skusil prekratka. Po poklicu sem profesorca petja, tako da tukaj pri nas v vadnici izvajam tudi učne ure petja. Sem ponosna, ko vidim, da pevec napreduje in mu je všeč tisto, kar delamo. Motor mora delati brezhibno, da če bom kako punco peljal, da to da bo brez napak. Slovenski pozdrav vam pošilja družina Plut! Gašper, motor mora delati brezhibno za kako punco. Zdaj pa mi dovolite, da najprej tole razčistimo. Koliko punc je že prišlo zaradi glasbe k družini Plut? Zaenkrat še nobena. Zaenkrat še nobena. Sta sicer sestri zelo zaščitniški? Ne. Nista, ne še. Simona, videli smo učiteljica, kuharica, glasbenica. Kaj še počneš takole zraven glasbe? Še kaj, da ohranjaš tudi kondicijo tako za na oder? Ja, tudi ja. Rada fitness hodim. Ja? Ali pa grem na kakšne daljše sprehode. A res, to še imaš vse energijo ob vseh učencih? Seveda. A učiš tudi brata in sestro? Petja? Ja, tudi ja. Seveda, tudi to. Leja, čisto po žensko, veliko make-upa, lepa si. Doma imaš torej mini takšen že kozmetičen salonček, ampak rada bi imela pa tudi velikega, ne? Samo mikrofon ti bomo predali. Seveda, ja. To so moje sanje, enkrat imeti svoj kozmetični salon. Zdaj zaenkrat še ne, ostanemo pri osnovah. Aha. Čez čas pa mogoče, ja. Mimo grede, kakšen je moj make-up? Super, odlično pet. Hvala torej vizažistka Polona. Sabo ste na toj pripeljali še enega Gašperja. Prijatelja, Gašper, povej nam, na kakšen način si prišel skupaj z družino Plut v naš slovenski pozdrav? V bistvu se moj dedi pozna z njihovim atijem in je moj dedi imel eno veliko željo, da bi jaz videl, kako je špila to pravmu bendu, ne samo glasbeni šoli. In sem prišel na eno njihovo vajo. So imeli pa glih nastop na Vinski Vigredi. In so te potem povabili. Ja. Zdaj pa mi še ti pove, kako je pa pri tebi s puncami? Isto, ko prgašte. Isto, ni jih še, ampak motor je pa pripravljen. Družina Plut nam bo zapela pesem Najlepše pesmi. Slovenci smo ji tako dali nov naslov, so najlepše pesmi že napisane. Leta 83, če se ne motim, je tale pesem tekmovala na Jugoviziji, bila na 14. mestu od 16 točk. Takrat se je komisija malce zmotila. Najverš ni verjela, da jo čaka tako lepa zgodba. Nocoj, v izvedbi družine Plut, so najlepše pesmi že napisane. Družina Plut, tudi vas čaka še velika zgodba. Ljubiti resnico, častiti lepoto, mar isto ni to. Ni dano poetu iskati kdaj v svetu, kar je lepo. Preraščamo mite, navdih Afrodite, še pena več ni. So zla in krivice, edine resnice za zgodbe te dni. So najlepše pesmi že napisane. So se vse ljubezni že enkrat dogajale.
več sklino ne bo. Naj zvoki besede se stiske in zmede v balade nam sko. Je konec je zvanja, potiža spoznanja, pregnala ne mi.